tiste, ki te še ne poznajo, odkud prihajaš? Prihajam iz okolice Ptura. Ja. Natančno v Grajenščak. Aha, Grajenščak. To je tam, ko je pred leti tisti veter strehe podiral. Ja. Tam, ste jo že obnovili? Ja. Aha, ste že, dobro. Manj. Samo tako vprašam, dobro. Ja, povej, z glasbo se že kar nekaj časa ukvarjaš, imaš veliko, veliko pesmi. Zadnjič si na Radio Brezje rekel, da boš sedaj izdal tudi CD. Ja, zdaj že pripravim nova pesem. Super. Tudi tako malo bolj poskočna. Jaz počasni ne vem delati. Aha, dobro, super, dobro. Jaz mislim, da je boljše, da ti kaj več poveš v pesmi, kar se tega tiče. Čakamo samo še na aplavz. No, jaz ne vam povem, da po tem filmu bomo začeli z snemanjem oddaje, vas bomo naučili ploskat, tako da zdaj še ni toliko pomembno. Dobro, torej, Jernej Smolinger. Oh,
kar si tole zapel, dobro. Da mi povej, katere pa zdaj za svobodo padala za tebe. Tega pa te nam storcem ni povedal.